za spomin. Stokratna ekspedicija Jadran. Bom si tokrat odnesel ta kamen. Doma jih zbiram, jih označim. Ta je čudovit. Mi je padal v oči. Simbolizira drevo, kot vidimo. Drevo tukaj gori naj bo tale znak na kamnu, simbol tega drevesa. In ko bo večina ljudi, ki doma sedijo brezposelni in tudi ki so zaposleni, imajo s tem, da so zaposleni seveda več financ, dojela, da živimo za to, da naravo ohranjamo, ne uničujemo, takrat bojo vse krize gotove oziroma končane, zaključene in možno bo se revitalizirati v celoti.